Živjo! V tem videu bi se rada z Darkom zahvala vsem, ki naj jo spremljate na najni poti do žar legendarnosti. Brez vas to ne bi bilo mogoče. Zato sva za vas pripravila nagradno igro, v kateri lahko osvojite... Legendarni Weber žar. Vse, kar morate narediti, je, da v komentar pod video napišete jaz sem hashtag žar legenda, se subscribate in eto, z malo sreče lahko... Legendarni Weber žar. Vš. No viš, ni bilo tako težko. Vam pa bo še lažje. Čau.